Hej folk, sponsor tega videa je Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. To je dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrijete svojo lokacijo na internetu. Zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna. Zato, ker je ameriški Netflix iz nekega razloga ful boljši od našega. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torente vi pobirate in zakaj. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popusta in dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Surfshark deluje na neomejenem številu naprav, tako da z njim komod založite tako sebe kot celotno svojo družino in ali partnerje. Če si kdo od mojih gledalcev pošilja njuce, verjemite, da dodatna zaščita ne bo škodila. Sploh pa ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu povrnejo celotno kupnino, tako da nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa video. Danes si bomo pogledali eno res čudno zadevo, ki sem jo našel v globinah slovenskega YouTube-a, in sicer je to kanal Factory of Sound. Drugače je kanal o elektronski glasbi, ampak meni so bistveno bolj kot glasba zanimive njihove pogovorne oddaje, ki predvsem izstopajo po temu, kako neverjetno karizmatični in polni energije so njihovi voditelji. Pozdravljeni reverke in reveri, moje ime je Zak. Pozdravljeni, moje ime je Luka. Pač kot rečeno, polni energije in zagona. Zdaj, nočem biti nesramen do fantov, razumem, da so vsi začetki česarkoli lahko malo čudni, ampak moram priznati, da mi ta njihov način nastopa premaga vse, kar sem do zdaj videl. Torej, pozdravljeni v povsem novi oddaji v okviru organizacije Factory of Sound, FOSTV, kjer bomo govorili o najtrših zvrsteh elektronske glasbe, predvsem o hardcore in hardtehnu. Časno pa se bomo dotaknili tudi drugih zvrsti. Neverjetno mi je, da je nekdo na tej točki mogel reči, jep, to smo iskali. Kdo boljši zavodi to dajo elektronski glasbi, kot dva tipa, ki zvenijo kot froci iz osnovne šole. Kaj ni res, bolj kot nekdo, ki razlaga o nekih hudih žurkah, tip zveni kot otrok, ki v šoli bere poročilo za domače branje. O zvrsteh, ki se nam zelo pri srcu, ki jih vsakdnevno z veseljem poslušamo in obiskujemo, te najtrajše zabave, doma in po tujini. Res gledate srce zabave drugače, ja. Ej, ta rave žur mi je zelo dober, kaj pa ti misliš, Luka? Ja, meni je tudi zelo všeč. Za začetek pa vam z Luko želiva srečno, zdravo in veselo leto 2021, naj bo boljše kot prejšnje, ki nas je postavilo pred pravi izziv, tako fizični kot psihični. Ja, ko to poslušam, mi delujete rahlo psihično izvani, ja. Po načinu govora mi to bolj kot oddaja v glasbi deluje, kot da bojo začeli razlagati, kaj so izzivi odraščanja z avtizmom. Ja, zabav ni bilo, druženja ni bilo, prišel je čas spletnih zabav, ki so na začetku še delovale. Dan danes pa samo še čakamo, kako bomo lahko spet ponovoma zažujili v klubah, kot se spodobi. Ja, ker če mi tej pogledi kaj kričijo, je to definitivno, kje so žurke? Ja, leto 2020 nam ni bilo usvojeno. Luka, kako si ti preživel leto 2020 v karanteni, ko smo bili večinoma časa zaprti in ni bilo zabav? Jaz vem, da sem ga zelo težko. Ja, jaz sem bil doma v sobi, imel sem svoj zvočnik in reval, dokler se je dalo. O moj bog, tej dialogi, zakon. Tip je imel zvočnik v sobi in rejval, dokler se je dalo. Zakaj se pol ni dalo več? Zmanjkalo rejva, popustile tablete, so prišle risanke na televizijo. S takimi vprašanji nas prav malo pustijo v suspenzu, da komaj čakamo, kaj bo naslednji prispevek. A ja, pa mimo grede, te pauze vmes. Spodobi. Ja, let. To oni delajo ves čas. Pojaširi. Notka. Rej za živo. Ravno to... Delovanju. Kaj je pa še mi 60? V letu. Res delujejo tako naravni kot obraz Miše Molk in tako sproščeni kot ukrajinski predsednik, ko jim ZDA obljubijo vojaško pomoč. Pa naj se za začetek predstavila, kot že rečeno, moje ime je Žak Lavora Wolf, prihajam iz mrzlega kraja Bovca. Reci kar hočeš o Bovcu, ampak definitivno ni tako hladen kot tvoj delivery. Več o naju pa si bomo pogledali v naslednjem video prispevku. Tipu je tako všeč glasba, da konec vsakega stavka kar malo zapoje. Kako lepo! Kaj si predstavljam pod besedo rave?
divja zabava, plesanje do jutranjih ur in pobeg do vsakdanjika. Jaz bi tudi kam pobegnil, ko to poslušam, ja? In kaj je fora, da so šli to snemat ven? Koliko ljudi je to gledalo in reklo, joj, zakaj morajo te stvari vedno govoriti s totalnim pomankanjem entuzijazma ali človeških čustev v vedno isti sobi? Dejmo malo na zrak. To je bil problem, ja. To in da se kamera prej ni nič tresla, ker jaz, ko nekaj gledam na YouTubeu, rad zdraven dobim vsej malo morske bolezni. Mogoče pa je ta, ki je to snemal, malo rejval zdraven. S to sceno me je spoznala mama, ker je ne bivala skozi hardcore musko doma. Mislim, da je to dobesedno prvi človek, ki sem ga slišal reč, da mu je nekaj postalo cool, ker so to poslušali njegovi starši. Drugače pa ne morem več tresenja, jaz bom stabiliziral te videe. Tako da sem se s to sceno spoznal že pri zelo mladih letih. Moja prva zabava je bila pa v Slatenku, pri Bovcu, od vod. Tako da ja, nepozabna noč, bil je zakon, sicer je bila komercijala, ampak smo dali ti tu skozi. Vidite, on tako obožuje rave, da če ga ni, posluša kaj drugega. To je pravi fan. Rave sceno sem spoznal preko enega mojega prijatelja. Na začetku sem si mislil, kaj je to, kakšna vrsta muzike je to, no, kdo si lahko to sploh posluša. Ma na to se ratu ful zasvojen s to muziko vsak dan. Ti popisuje svoje začetke z rejvom, kot da ga je kolega navlekel na droge. Prijatelj mi je dal zaprobat, zdaj pa ne morem nehat, ker drugače se začnem trest in mi postane slabo. Občutek je bil fenomenalen, prisotnih je bilo polno emocij. Wow, vse te emocije, kar ne morem jih ustaviti. Jaz se res opravičujem za ta izbruh sedaj, ampak se še komaj nadziram. Če gre tako dalje, bom enega kar ubil. A tisto noč sem vedel, da bom tu nadaljeval vse naprej. Jaz ne vem, kaj je bilo to na koncu, ampak njim se zgleda ni zdelo toliko bolj čudno od preostanka videa, da bi se splačalo še enkrat posnet. Ja, jaz mislim, da so se kar pravilno odločili. Enkrat, ko na vsako vprašanje odgovarjaš kot osnovnošolec, ki je prvič pred tablo, ni več dosti drugega, kar bi lahko naredil v videu, da ga za... Več tovrstne zabave in kakšno ime več iz tujine. Kaj si želiš za božička? PlayStation 5 in da bi bil mir na svetu. Sedaj, ko smo se bolje spoznali, pa malo spregovorimo, čemu je namenjena ta oddaja. A ja, jaz sem mislil, da je bila narejena, da imam content za moj kanal. Ne, prisežem, to je bila tako prva stvar, ki sem jo pomislil, ko sem to videl. Nekaj pa je le uspelo v lanskem letu, bi lahko rekli. Se strinjaš, Luka? Se strinjam, ja. Valda, kdo se s tem ne bi strinjal? Mislim, napram temu videu je bilo potovanje Titanika relativen uspeh. Za naju je ta oddaja neka povsem nova izkušnja, saj pretem še nisva sodelovala pri takem projektu, niti nisva bila pred kamero. Ne rečeš. Ampak mi dva verjameva, da se bova tekom oddaje izboljšala. Glede na to, da se uspeš nekako poslabšati tekom tega, ko izgovarjaš besedo poboljšala, jaz skoraj malo dvomim. Sedaj pa se odpravimo k lanskemu letu, ki nas je zelo zaznamovalo. Uf, zgleda cepiva res puščajo posledice. Bilo je nekaj svetlih izjem, a vsekakor premalo, da bi lahko sprostili vso našo odvečno energijo. Aha, res gleda, kot da od nje prekipevate. Da bomo malo obujali spomine, pa si lahko ogledamo video trenke se tega najtršega dogodka. Najtršega dogodka. Jaz se res počasi sprašujem, če nikdo tukaj dejansko malo trd. No, ampak poglejmo si dogodek. Muziko sem drugače spremenil, da mi YouTube ne dela težav s pravicami, ampak verjemte, da v originalu ni bistveno boljše. Wow, to pa je! Neki. Je še kdo opazil, da so na teh klipih bili sami tipi drugače? Ta dogodek zgleda že skoraj, kot da snemajo nov video spot za Čaleta Saleta. Zdaj vem, zakaj je bil najtrši dogodek, ker so bili tam sami tipi in noben od njih ni dobil za fu... No, ampak koga briga tukaj dogodek po pravici? Jaz sem prišel pogledat una dva majstra. Spranek nas je začel z Anger Fistom, Paymon s čisto pravo hardcore industrial pravnico, zaključil pa je DJ Scott Basher.
Zakon, ko našteva najbolj brutalna imena možna, s tonom, kot da govori, kateri so njegovi najljubši pokemoni. Zabaval nas je DJ Knife Gutter, MC Corpse Murder in na koncu seveda odlični Chainsaw Abortion. Potem pa se v tej oddaji zgodi nekaj neverjetnega. Fanti po narodi pokažejo trenutek dejanske navdušenosti. In kaj se zgodi, če na obisk iz Madžarske prije kolega in se nekaj prijateljev zmeni, da bodo šli na pivo? In nič, najameš agregati, rezerviraš hrib, spakiraš opremo in pripraviš prenos v živo. Ravno to... Zakaj pol kar nekate s tem? Tip se za sekundo dejansko zasmeje in pol kot da bi se spomnil, da se to tam ne spodobi in se kar vrne v to svoje stanje konstantne zategnjenosti. Nočem reči, da zgleda, kot da ti Rej vzame voljo do življenja, ampak... Audiodrama iz Nemčije, TKG iz Japonske, Katarina Halloran... Iz Hrvaške ter Dragon Hong iz Slovaške. Ne zgleda niti, kot da ti je neki ful ulije. Sedaj pa pojdimo na povsem novo tematiko. Prosim. Aplikacija Factory of Sound, preko katere lahko pridobite različne informacije o prihodnih dogodkih in še več. O, cool, se grem takoj pobrat, da slučajno kdaj po narodi ne končam na kakšnem. A nažalost, zaradi trenutnih razmer, aplikacija ni bila tako ažurna, kot bi si želeli, a obljubljamo, da se bomo v prihodnosti bolje potrudili z nadgradnjo aplikacije in dodajanjem nove vsebine. Cool, cool, torej aplikacija je, samo što nije. Wow, več kot 10 prenosov! To si pa jo je pobral že skoraj vsak od ljudi, ki so na njej delali. Kar je pa še najbolj zanimivo, je to, da bogati različne tiskovine te prikazuje dodatno vsebino, kot to lahko vidimo na zaslonu. Ne, kar je najbolj zanimivo je, koliko dela ste dejansko vložili v aplikacijo, ki jo noben ne bo pobral v lajfu. Torej, ko boste aplikacijo naložili na svoj pametni telefon, na grafikah poiščite znak, ki ga že lahko vidite na ekranu, znak plus v zaobljenem trikvadratku. Si mislil reči v zaobljenem trikvadratu ali v enakostraničnem okroglokotniku? Ampak veste kaj, malo se mi smilijo, da so toliko delali na temu. Dej, poberite si njihovo aplikacijo in postavite kakšen mim z njo, da bojo imeli vsaj nekaj od tega. Evo, tukaj je moj. Sedaj pa nadaljujemo s prav posebno tematiko. Se bomo poskušali v vsaki oddaji predstaviti po en film, ki je povezan z rave sceno. O moj bog, filme bojo zdaj ocenjevali. Kaj bi dal, da se začnejo kje zgražati nad igro? Razdeljenje v posamezne odseke, nastopi DJ-ev, resnično življenje DJ-ev, dojemanje obiskovalcev, drog in še kaj. Zanimivo, kako je pri drogah na koncu kar malo pospešil. Kot da se res trudijo ponašati froca, ki doma govori staršem, kakšne ocene je dobil v šoli. Slovenščino 4, angleščino 3, matematiko 1, likovno 5. Pač super. Cela oddaja traja drugače slabo uro in nisem mogel verjeti, da bojo uspeli ta osnovnošolski stil fura do konca, ampak so ga. Kar je tudi neke vrste podviku v bistvu, samo pač ne nujno pozitiven. Tako kot boksnica samega sebe v jaj. Večini ljudi to verjetno ne bo uspelo narediti. Tistim, ki bo, bo pa verjetno malo žal. No, ampak jaz sem siguren, da fantje ne bojo imeli nič proti, da sem jih malo komentiral, ker konec koncev, kot so sami rekli... Vabimo pa vas, da vse šečkate vdajo. Dodajte pa kak komentar in povejte vaše mnenje. Če pa vam je bila vdaja toliko všeč, pa lahko tudi delite. Ne bomo načezni. Ej, kar ste rekli, ste rekli. Imam video dokaz in moj odvetnik je 160 evrov na uro, tako da če vam kaj ni prav... Lepo zdrav. In seveda, lepo zdrav tudi vsem mojim gledalcem. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč, naročite se na moj kanal, če vam je žal, da trenutno ni rave dogodkov, in preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Se vidimo naslednjič.